dolga družba, spet sem jaz. Tokrat nam bo pomagal Diego, ker bova naredila en intervju z menoj. Namen tega intervjuja pa je, da me majčkano bolje spoznate. Diego? Odkje si? Iz Slovenije. Povej nam, kaj o Mehiki? Mehika je ena čudovita država, je sestavljena iz večjih državic. In je zelo, zelo raznolika in raznobarvna, že od, ne vem, vremensko recimo ima velike razlike. Mi imamo recimo zdajle zjutraj 2 stopinje, v drugih delih Mehike imajo, ne vem, 30 stopinj. Zelo različna je tudi narava v teh različnih državah, imajo tudi različno zgodovinsko preteklost, kulinarika je raznobarvna, kultura, glasba, ne vem, ena zelo bogata država v tem smislu je. Zakaj si prišla v Mehiko? Jaz sem se že kot najstnica počutila odlično v latino svetu. Imela sem priložnost delati v Italiji, na eni tržnici v Trbižu. Tam sem prodajala kavbojke, majice, puloverje in take zadeve. In jaz sem se odlično počutila v družbi Italijanov. Blizu mi je njihova mentaliteta, všeč mi je, kako izražajo čustva, všeč mi je, da so razigrani, da so veseli. In meni se je vedno zdelo, da spadam v latino svet. In ko sem ob eni priložnosti potovala v Mehiko, sem opazila, da je Mehika taka kot Italija. No, meni se je zdelo, da je samo še boljša. In sem si rekla, tukaj bom pa jaz živela. Kakšni so bili tvoji začetki? Moji začetki so se začeli v bistvu že v Sloveniji, kjer sem si kot, kako bi rekla, odgovorna Slovenka sem si začela iskati službo. Šla sem na spletno stran, kjer so razpisana delovna mesta, jasno, da je bilo tudi kar nekaj zaposlitev za ekonomiste, ampak v tistem času sem imela jaz zelo ubogo španščino, da narečem nulo. In pač to španščino jaz sigura ne bi mogla kakšnih bogatih poslov sklepati. Ta druga varianta za preseliti sem je pa bila, da bi jaz učila angleščino. Zato mi je pa manjkal kakšen certifikat za poučevanje. In sem si ga pridobila pač preko nekega podjetja in to isto podjetje mi je potem našlo zaposlitev v Mehiki. Kakšne so bile tvoje sanje? Moje sanje so bile, da bi našla neko delo, ki bi me izpopolnjevalo, pa da bi imela srečno družinico. Jaz rečem, da so to sanje neke staromodne deklice. Kako si izgubila vid? Jah, v mojem primeru je šlo to postopoma. Jaz nisem izgubila vid z enega dneva na drugega, ampak se je pač to kot proces bolezni, se mi je postopoma slabšal vid. Kaj vidiš? Zdaj vidim črno-bele pikice. Približno tako, kot če si predstavljate, da se vidi na televiziji, če ni signala. Ne vem, zgleda, da nisem kakšnega računa plačala. Kako si se počutila ob tem? Ta proces je zelo zahteven in težak in občutki so strašljivi, grozeči. Ne vem, veliko krat sem bila ohromljena od strahov. Ker si ne znaš predstavljati, da ne boš mogel videti obraza svojega otroka, svojega moža, družine, ki jo ljubiš. To je res zastrašujoče, da ne bom videla bar v tej, ne vem, tako barviti in lepi Mehiki. Da ne bom videla stvari okrog sebe, da ne bom mogla več brati. Mislim, to je nepojmljivo in imaš večkrat občutek, ne vem, joj, kaj bi dal, da bi se zbudila, pa da bi mi to nekdo rekel, evo, vse se ti je samo sanjal. In res so bili grozni in strašljivi občutki in jasno, da je bil najbolj strašljiv občutek, kaj če popolnoma zgubim vid. In ja, to se je tudi na konc koncev potem zgodilo. Tako da je bil to zelo, zelo težak in zahteven proces. Si se soočila sa depresija? Ja, tudi v depresijo sem stopila, imam kar nekaj slepih pa slabovidnih prijateljev in zaenkrat še nikogar nisem spoznala, ki bi rekel, da pa ni šel skozi to fazo. Zdaj večji problem je, če iz te faze ne prideš ven. Zdaj, ne vem, jaz mislim, da smo tisti, ki se skopljamo iz tega ven, smo zmagovalci.
Ne vem, kako je to v drugih državah urejeno, ampak tukaj te ne usmerijo po psihološko pomoč. Jasno, da greš lahko pač ti zasebnikom, ampak jaz sem pač iz tega sama našla pot. Kaj te je potegnilo vam? V mojem primeru je bil to moj inštruktor, José Luis. Spoznala sem ga v eni knjižnici, v Brailovem oddelku. In jaz sem si mislila, da če bom imela srečo, da me bodo naučili brati pa pisati v brajici, ampak ni bilo tako. Tam je pet ali pa šest inštruktorjev, ki te naučijo razno raznih stvari, če jih le zmorejo oni. In no, ko jaz sem prvič, ko sem šla tja, sem spoznala José Luisa in je razstavil mojo belo palico, jo je popravil in jo sestavil nazaj. Popolnoma neodvisno je hodil od enega do drugega dela sobe, nikamor se ni zaletel, nikjer se ni udaril. Razlagal mi je, da dela na različnih delih mesta tukaj, da potuje z enega mesta v drugega, da hodi v trgovino, da gre na banko. Skratka, da on čisto za vse skrbi, za vse stvari poskrbi sam. In ne vem, to je bilo tako neverjetno, da sem jaz večkrat pomislila, pa pismo, pa ta človek je potem rojen za to, da bi bil slep. No, hkrati sem imela pa tudi občutek, da če se jaz potrudim in vadim in če dam vse od sebe, da bom pa tudi jaz lahko sčasoma bolj neodvisna. Kako se vidiš? Zdaj ta moment se vidim kot drugi, bi rekla, ne pač samo, da je ena od mojih karakteristik ta, da pač ne vidim najboljša, ali pa recimo nič ne. Tako kot je mogoče od nekoga drugega, da je samski, ali pa da ima drugi rad klasično glasbo, ali pa da je nekdo vegetarijanc, ne vem, pač je ena od mojih karakteristik, ne vidim se pa manj. Ni pa vedno bilo tako, ker invalidnost, ne, to je že sam izraz ti pove, da se počutiš manj, no, da pač sem se počutila nekompetentno kot oseba, ker niti sama zase nisem mogla poskrbeti, kaj šele, da bi lahko naredila vse tiste stvari, ki jaz smatram, da jih žena ali pa mama mora narediti in sem se počutila manj, neuspešno, nepopolno in res slabo sem se počutila, no. Potem sem pa nekega dne sem pa tudi razmišljala, evo, mislim, jaz če želim iti samo na stranišče, tisti, ki vidite, enostavno ostanete in greste, lahko tudi v polsnu ali pa čisto ne vem kaj razmislite in greste na WC in nazaj, ni nobenega problema. No, jaz pa tega ne morem narediti, jaz pa ostanem in se moram skoncentrirati in razmisliti, kako točno se pride do stranišča in isto nazaj. Se pravi, da moram jaz kar veliko več truda vložiti za en tak, ne vem, obstranski opravek. Sem rekla, no, evo, če moram se pa toliko bolj potruditi, mogoče sem pa vseeno, vsaj toliko, kot so vsi ostali. No, in sem s tem, jaz bi rekla, ozdravila občutek manj vrednosti. Kako reagirajo ljudje okoli tebe? Jaz imam neznansko srečo, da moj dragi, pa moja hčerkica, pa moja družina, v tem primeru se sklicujem predvsem na to mojo mehiško družino, ker je moja slovenska majčkeno delač, ampak kolikor smo v stikih, moram reči tudi isto zanje. Da me nikoli niso obravnavali kot žrtev, da me jemljejo kot sebi enako, da me upoštevajo, ko se pogovarjamo, ko kaj načrtujemo, ne vem, ko zbiramo mnenja, me obravnavajo kot vsako drugo osebo, no, no, kot nekaj, da sem z enega drugega planeta. Ker ne bi želela biti za nobeno ceno, se ne bi hotela počutiti ali pa biti tretirana kot žrtev. Kako je to vplivalo na tvojo družino? Ja, najprej je bilo zelo težko zaradi pač vseh teh procesov. Poleg tega jaz takrat še nisem, pa lih sveže poročena sva bila, no, eno leto sva bila poročena, ko se je pač to začelo dogajati. In jaz nikakor nisem želela uporabljati bele palice iz razlogov, ki jih bom opisala v kakšnem drugem videu in to je bilo obup. Ko smo šli mi ven, moja Lisa je imela takrat manj kot 3 leta in jo je Diego je pazil njo in v istem momentu je pa moral še meni dajati navodila, pazi luknja, stopi gor, pojdi na desno, kamni, ne vem, in včasih pač ni v pravem trenutku mi mogel dati navodil in sem se prestrašila ali sem se udarila in potem sem jasno, da sem kakšno prijazno pripombo dodala in to je bila frustracija grozna. S trenutkom, ko sem pa jaz sprejela dejstvo, da pa jaz pač v tem momentu imam vid, kakršen je in da pač mi palca zelo pomaga pri hoji,
S tem trenutkom se mi pa zdi, da je pa zavel mir v naši hiši in so odnosi precej bolj harmonični. Logično, da se kaj spričkamo, se kdo se pa ne, ampak to so take normalne doze. Ampak se mi zdi, da nas je pa cel ta proces, da naju je pa naredil močnejši par in bolj ljubeč par in tudi bolj ljubeča družina. Kakšni so tvoji dnevi? Jaz zjutraj vstanem, pripravim skupaj z Diegom hrano za Liso za v šolo, ker pač tukaj se malce pošlje v šolo. Jo spremiva skupaj v šolo, potem pa jaz ponavadi si vzamem čokoladko za mojo dušo, pravim, jaz se usedem in malo WhatsAppe prebrskam, ker sem, prek tega sem v stiku z mojo mamo pa z mojimi prijatelji. Potem pa začnem dan s kakšno koristno zadevo. Ali se lotim posodo pomivati, perilo oprati, sušiti, zložiti perilo, kaj pospravim, kuham, kaj takega počnem. Potem včasih kaj ali vadim ali berem, mislim, vadim pisavo ali pa branje brajice, pa kakšno avdio knjigo poslušam, se kaj učim, včasih kaj potelovadim. Potem pa pride Lisa iz šole, pa ji dam, ji postrežem za jesti, potem narediva skupaj nalogo, potem je pa čas, da jo stuširam in, potem gre ona spat, jaz pa ponavadi večkrat na teden zvečer še učim angleščino. Kaj lahko narediš sama? Zdaj, veliko stvari sem že pri prejšnjem vprašanju opisala. Jaz bi rekla, da kar precej stvari zdaj, znam narediti sama. Mi še ogromno malega manjka in je še vedno veliko stvari, ki se jih želim in rabim naučiti. No, poleg tega, kar sem povedala, grem lahko tukaj v bližnjo okolico sama, ker jo zadosti dobro poznam, da se pač sama lahko gibam tukaj. Če se pa slučajno izgubim, mi pa že kdo pomaga, pa mi povedal, kje sem, ali pa me odpeljejo na kakšno točko, s kjer potem vem naprej, kam iti. Zdaj, da bi šla kam drugam sama, se še nisem odločila. Mislim, da bom mogla kar kakšno tabletko poguma pojesti ali pa kaj, ampak če bi morala iti, naprimer, sem že šla na obisk k prijateljici ali pa kakšno pisarno, imamo pa tukaj dva taksista, ki vozita veliko slepih in slabovidnih ljudi in točno veste, kako nam lahko pomagata. Tako da lahko dobesedno pride do vrat moje hiše in me dostavi do vrat, do tja, kamor jaz rabim iti. Tako da bi tudi kam drugam lahko šla sama. Kje potrebuješ pomoč? Ja, pomoč vedno rabim pri veliko stvareh. Recimo ne predstavljam si, kako bi bilo možno, da bi jaz oprala madeže s perila brez vida. Pa recimo račune grem lahko plačati sama, ampak rabim pa oči nekoga, da bi mi povedale, koliko je za plačati. Vem, da sicer obstajajo določene naprave, ki so ti lahko pomoč, ampak jaz teh naprav nimam. Imaš kakšne pripomočke? Ja, jaz imam te osnovne pripomočke in sicer imam Braillovo tablico pa šilo za to, da bi pač lahko pisala v brajici. Potem imam belo palico pa inteligentni telefon. Jaz, v mojem primeru, jaz imam eno posebno aplikacijo, ki se ji reče TalkBack. In sicer mi ta aplikacija pomaga, da ko se jaz dotaknem ekrančka, mi ta aplikacija prebere, česa se dotikam, da jaz lahko sama uporabljam telefon. Se rada srečaš s sočurpini? Se rada srečaš s sotrpini. Ja, najprej sem si predstavljala, da bomo drug drugemu na rami jokali in jadikovali, kako strašno nam je, kakšna grozna kruta usoda nas je doletela in nisem bila tudi slučajno niti malo motivirana, da bi jih spoznala, ker sem rekla, jaz želim iz tega ven, jaz nočem še bolj se pogrezati v smiljanje. Sama se, no, smila sama sebi se nisem, ampak pač, da ne bi rada bila v takih vibracijah. No, potem je pa le tako naneslo, da sem kar nekaj ljudi spoznala in moram reči, da so me strašno inspirirali. Imam recimo prijatelja, tega Jose Luisa, ki je inštruktor, potem en drug prijatelj je fizioterapeut, on sam gre od hiše do hiše in naredi fizioterapijo. Potem imam še enega prijatelja, ki je odvetnik in glasbenik, en prijatelj rad v gore hod, mislim, neverjetni so in vsak ima kakšno odliko in to motivira in inspirira, da pač se potrudaš pa razvijaš še naprej svoje talente. O čem sanjaš? Jah, moje sanje so take, kot so bile, da bi imela srečno družino, pa da bi imela izpolnjujoče delo in imam srečo, da sem ponovno sem začela poučevati angleščino, tako da to je en del tega, ta drug del tega je pa tale moj projekt, pa še nekih imam na zalogi, ampak so zaenkrat še skriti, bom že delila, ko bo čas za to. Ampak zaenkrat so ta snemanja na YouTube,
da pač delim ta mečken košček stvari, ki sem se jih naučila, da komu mogoče olajšam življenje ali pa da kakšnemu človeku, ki sobiva za slepo ali slabovidno osebo, da mogoče kakšno stvar pojasnim, pa da mogoče upam, da se bo kdo, ne, ki ima tako situacijo, tudi odzval na moj email in mi dal kakšno idejo, kako se da kakšno stvar opraviti, pa da posnamemo še to, kar imate vi iz svojih izkušenj. Voilà. Hvala. Živjo!